pri sami izvedbi, ki sem jo pokazal pri prejšnji vaji, morate paziti na stisk trebuha in pa poravnano skrbka. Se pravi, sem šel nikoli do konca, z razlogom, s to, kar sem hotel, sem sredotočil, da težo ostavljam na zadnjem delu nog, zadnji noži in pa riti. Se pravi, specifikacija za zadnji del nog, ne toliko za križ. Se pravi, probite sami pravilno izvesti samo vajo in pa vedno pazite na pravilno težo, ki izberete med samo vajo. Ciao.